Dobro jutro, drage gledalke, spoštovani gledalci. Torkovo jutro je in čas za mirico dobrega. Prejšnji teden smo začeli novo sezono, danes pa je pred nami že čisto prava jesenska oddaja. Albert Camus je nekoč zapisal: jesen je druga pomlad, ko je vsak list roža. Jesen je čas, ko se narava, ki je bila prej toliko časa zelena, naenkrat obarva v rumeno, rjavo in v rdečo barvo. Ne moremo si pomagati, da se ne bi zagledali v te čudovite barve in opazili njihove lepote. Jesen je tudi čas, v katerem nižje temperature in daljše noči povzročijo, da več časa preživimo doma. Povabljeni smo, da se obrnemo navznoter, pogledamo vase in v svoje srce. Listi, takšni in drugačni, se premikajo pod mojimi nogami in veliko jih vzamem v roke, jih občudujem in pomislim na to, kako enkraten je vsak list, tako kot smo enkratni ljudje. Tako kot listje spreminja svoje barve, tako se spreminjamo tudi mi, kar nam omogoča, da lahko na svet in življenje večkrat pogledamo z drugačnimi očmi kot v preteklosti. V današnji oddaji bo z nami in za vas kuhala Zala Jelen iz gostilne Ribnik. Ribe bomo pripravljali in o njihovi pripravi izvedeli marsikaj zanimivega. Na obisk pa danes prideta Irena in Anita Ule, mati in hči, ki sta na več ravneh življenja posebej povezani. Družinsko navezanost, sonaravno okolje, sloga in trdno voljo bomo spoznali. Vsem tem danes, ko prideta na obisk. Obeta se tudi športni pregled dogajanja po Zasavju, ki ga je predstavil in pripravil naš David. Za vas pa smo pripravili tudi nagradno igro. Vprašanje bomo zastavili že kmalu. Več kot dovolj razlogov je, da ostanete v naši družbi. Začenjamo pa z glasbo, ki bo tudi vaše prostore prinesla dih jeseni. Še bi srce zaželelo si, da takrat bi z menoj biti. Mine vse, enkrat mine vse, pa čeprav si želi, da ne več nazaj starih ni poti, še spomin včasih pač gledi. Bila je jesen, ko rekel si mi, nekoč bova skupaj jaz in ti, potem si objel, objel me tako, zadnjič bi bilo. Želela sem te, želela sem si, da skupaj pomlad čakala bi. A zdajle jesen še v srcu živi, ko zadnjič objel si mene ti. Objel me tako, kako da zadnjič bi bilo.
si, da skupaj pomlad čakala bi, a zdajle jesen še v srcu živi, ko zadnjič odpel si mene ti. Bila je jesen, ko rekel si mi, nekoč buva skupaj jaz in ti, potem si odpel, odpel me tako, kako da zadnjič bi bilo. Želela sem te, želela sem si, da skupaj pomlad čakala bi, a zdajle jesen še v srcu živi, ko zadnjič objel si mene ti. A zdajle jesen še v srcu živi, ko zadnjič objel, objel si mene ti. Po tej krasni jesenski kulisi pa se zdaj že javljamo iz naše studijske kuhinje. Z nami v studiju ob kuhinskem pultu je Zala Jelen iz gostilne Ribnik v Zagorju. Zala, pozdravljeni in dobrodošli v naši oddaji. Hvala. Gostilna Ribnik je s svojim prihodom v Zagorje prinesla v našo dolino posebno svežino, novost na področju kulinarike. Koliko časa ste že prisotni v tem zasavskem, zagorskem prostoru? Ja, gostilna Ribnik je svoja vrata odprla novembra leta 2016, tako da se nam sedaj bliža že drugo leto delovanja. Kaj je rdeča nit vaše ponudbe? Kaj je tisto, s čimer postrežete gostom? Precej kakovost. Sedaj ponudba je zelo raznolika, zelo obširna. Imamo jedi tako za ljubitelje rib, mesa, tudi za vegetarijance in vegane. Ponudba je pestra, ponudba je zanimiva, dnevno sveži izdelki pa so tisti, s katerimi prepričate svoje goste. Tako je. Gostilna Ribnik je tista, v kateri tudi vi, Zala, delate. Kakšna je vaša vloga v tem kolektivu? Trenutno delujem tam še kot študentka, kot pomoč v kuhinji. Upam, da se mi pa v bližnji prihodnosti obeta tudi zaposlitev. Vi še študirate, tik pred koncem študija ste. Tako. Katera je tista smer, s katero boste kombinirali svoje kuharsko znanje in izkušnje? Jaz študiram gostinstvo in turizem. Sicer za diplomsko nalogo sem se izbrala bolj turistično smer, vendar me pa delo v kuhinji tako zelo veseli, da mislim, da bom kar ostala v tej branži. Gostje, ki pridemo na obisk, vidimo krasen krožnik, ki ga natakar, natakarica prinese na mizo. Za njem pa stoji veliko dela, veliko izkušenj, pa ne nazadnje tudi improvizacije. Kako je videti vaš dan v kuhinji, ko zjutraj pridete v službo, kaj je treba postoriti, da se potem lahko hrana pripravi na tak način, kot smo je vajeni pri vas? Tako je. Zjutraj so ponavadi tukaj priprave, od rezanja zelenjave do kuhanja krompirja, do priprave razno raznih omakc ali zasnov. Potem pa enostavno počakamo, ko pridejo gostje. Seveda tudi krušno peč je treba očistiti vsak dan in jo zakuriti, ker imamo tudi pice iz krušne peči še trenutno. Potem pa enostavno čakamo, da pridejo gostje, da si izberejo, katero jed bi želeli tisti dan poskusiti, potem pa jo enostavno pripravimo. Ali vse jedi iz jedilnika pripravljate z enakim veseljem? V bistvu vsak kuhar ima svojo določeno jed in svoje določeno živilo, katere najraje pripravlja. Jaz recimo najraje pripravljam ribe, čeprav sama jih ne jem ravno najraje. Ampak poskusite pa, ko pripravite. Seveda vsak dober kuhar mora poskusiti vsako jed, ki jo pripravi, ker le tako bo vedel, kaj ponudi gostu. Kaj mora imeti vaš krožnik kot piko na i, da ste z njim zadovoljni, da ste v pričakovanju, kak bo odziv gosta? Dekoracija zelo veliko pomeni gostu, ker tisti prvi stik z gostom, s krožnikom in z gostom je seveda dekoracija, lepo postavljen krožnik in če to gostu ni všeč, potem ne bo verjetno pričakoval neki wow iz jedi. Kje pa zorijo ideje, kako bo kaka postavitev videti, kako se boste lotili določene dekoracije? Ideje dobivamo tudi na
internetu ali v kakšnih kuharskih revijah, kuharskih knjigah, drugače pa preizkušamo v kuhinji tudi po 2-3 dni skupaj. Tako da se veliko krat naredi, da začetni krožnik, ko ga predstavimo, ni enak tistemu, ki ga predstavimo recimo čez 3 dni. Mogoče je tisti na koncu potem lepši. Ali je za vas informacija, komu pripravljate jed, pomembna ali se na to ne ozirate? Jaz se ne oziram na to, kaj zelo veliko, zaradi tega, ker meni ni važno, lahko pride, ne vem, predsednik države, lahko pa pride moj sosed iz Trbovelj, za vsakega bom pripravila enako. Danes pa boste za naše gledalke in gledalce, pa tudi za nas v studiju, pripravili ribo. Nekatero koli, kaj ste izbrali? Danes sem se izbrala file orade, ker po mojem mnenju je to najboljša riba. Kot sem že omenila, sama ne jem rib, ampak tam je pa res dobra. Je pa ne bom delala na tradicionalen način, na žaru in popečena, ampak jo bom dušila. Kaj so prednosti te vrste priprave ribe pred tradicionalno, ki jo vsi poznamo s tisto hrustljavo zapeko? Po mojem mnenju, ker se riba duši, se pravi, se kuha v zaprti posodi oziroma v mojem primeru danes se bo kuhala v foliji, vsi ti sokovi, vsi te arome ostanejo v ribi, nekaj jih pa tudi steče potem v omakico. O ribah bova danes še govorila, pa vendarle, pripraviti svežo, zamrznjeno je vseeno ali so prednosti in slabosti, kar se tiče okusa? Seveda ni vseeno, ali se pripravi sveža ali zamrznjena. Zdaj, če imamo možnost dobiti res svežo ribo iz ribarnice, je to najboljša opcija, ki jo lahko dobimo. Drugače pa, če nimamo te možnosti, kot jo marsikdo doma nima, tudi z mrznjenimi ni tako zelo narobe. Samo ne otajati pri vroči vodi. Laični kuharji imamo včasih kar pomisleke, da je priprava ribe doma zahtevna. Je to samo mit, stereotip, ga lahko razbijeva ali je to res tako? Zdaj, ker se tiče že pripravljenih filejčkov, kot jih lahko dobimo v nekaterih ribarnicah, potem priprava ribe doma ni tako zelo zapletena. Če pa dobimo celo ribo, potem jo je pa tukaj treba še očistiti, zluskati. To je pa dolgotrajen, pa ni tako zelo zapleten postopek, kot pa lahko rečem temu težak za tako imenovane laične kuharje. Koliko časa potrebujemo, če si doma omislimo, da bi si podušili orado? Zdaj, za dušenje samega fileja orade potrebujemo od 15 do 20 minut, odvisno od nastavitve pečice. Če pa dobimo celo ribo, potem je pa tukaj potrebno še luskanje, čiščenje ribe, filiranje. Kdaj vemo, da je riba dovolj podušena, dovolj kuhana, dovolj pečena, odvisno od postopka priprave? Po vonju seveda in po mehkobi ribe, ker je riba mehka, se pravi, da se z navadnim nožem za maslo lahko samo od sebe razkosa, potem je riba dovolj kuhana. V par besedah nam predstavite, kako se boste lotili današnjega dela, današnje priprave? Danes bom pripravila, kot sem že omenila, dušeno orado v lastnem soku. Položila jo bom na folijo, začinila, dodala še limonin sok, olivno olje, kozarec vina. Potem jo bom pa dušila v pečici 15 do 20 minut. Zraven sem si pa izbrala za prilogo krompir, špinačo in popečeno rdečo papriko. Ne bom vas zadrževal in vas bom prepustil delu. Naši kamermani bodo vmes med oddajo kazali, kaj počnete, kako se vse skupaj pripravlja. Bom pa z veseljem tudi vmes med oddajo pokukal k vam, da malo pokomentirava, kaj se dogaja. Ob koncu oddaje pa bomo tudi z našimi gosti prišli k temu pultu in pokomentirali, kaj je nastalo. Lepo vabljeni. Želim vam uspešno kuhanje in hvala, ker ste danes z nami. Hvala vam. Jaz pa se zdaj selim v naš studio. Na obisk sta prišli dve zelo zanimivi gosti. Tukaj že sedita Irena in Anita Ule, mati in hči, ki sta posebej povezani. Dobar dan obema. Irena,
Anita. Obe prihajata iz domačega lokalnega okolja. Naše gledalke in gledalci vaju poznajo, poznajo vaše delovanje, poznajo vaše izdelke, ker je tisto, kar počnete, že dobro zasidrano v našem lokalnem okolju. Pa vendarle, kako bi se predstavili, Irena? Vi ste ženska mnogoterih funkcij in mnogoterih opravil. Pravzaprav sebe predstavljati zelo težko. Moja mladost je bila, prvi koraki so bili v Zabrezniku, v družini, kjer smo se ukvarjali, mešana družina je to bila. In sicer oče je bil zaposlen, mati je bila doma gospodinja, ukvarjali smo se z govedorejo in vsem tistim, kar smo pridelali zase, za doma, za samo oskrbo. Potem sem po osnovni šoli, sem šolanje nadaljevala v trboveljski gimnaziji, no potem pa kmalo zaposlila v domu starejših občanov na Izlakah, kajti iskala sem nove izzive, vendar to nekako se je ta čas uklapljal v to, da sem takrat tudi vpisala tudi študij z živinoreje na biotehniški fakulteti. Vendar pa potem splet okoliščin povzročal to, da tega nisem nadaljevala. Sem se zaposlila na biotehniški fakulteti kot najprej v računovodstvu, kot obračunovalec plač, faktorist in vse te stvari sem nekako pripravljala, tako sem se tudi dobro z njimi spoznala, s temi upravili. No, kasneje pa je potem ta moja pot šla na prašičerejo, kjer sem se pa ukvarjala, ker se pa še danes ukvarjam s tem speciesom, s prašičerejo, zato tudi doma recimo nimamo prašičev, ker to ne gre z mojo službo skupaj. To je nekako tak oris moje poti, ampak med tem časom sem počela marsikaj, marsikomu tudi nerazumljive stvari za eno pač, ki živi na kmetiji, in dela na kmetiji. Rada sem se ukvarjala s kulturo. 26 let sem igrala v amaterskem gledališču na Izlakah. To so čudovita leta. Pela sem v pevskem zboru Vesna kar 8 let. Potem imam svojo skupino, pevsko skupino Klasek, s katero še sedaj marsikaj zapojemo in tudi marsikam gremo. Doma in v tujino. Seveda pa nekako tista osnovna zadeva pa je bila potem moja življenjska pot, ko sem prišla na kmetijo Ule. Poročila sem se tudi želela, ves čas sem si želela živeti na kmetiji in ustvarjati na kmetiji. Kot mlado dekle sem imela veliko idej, sicer jih potem ne moreš vse uresničiti, ampak nekako smo nadaljevali tradicijo staršev, ukvarjali smo se z govedorejo, no v zadnjem času pa smo tudi to malo dodali in kot veste, predelujemo mleko, kajti tukaj vidimo dodano vrednost in nekako možnost tudi za mlajše, ki bi lahko nadaljevali na kmetiji. Anita, kako pa vi spremljate svojo mamo? Kako doživljate vse te njene funkcije, vso to njeno vsestranskost? Ja, zanimivo vprašanje. Prvo se bolj malo vidimo, a ne, ker imamo toliko funkcij, ampak drugače pa spoštujem, a ne, ves njen trud, ki ga vlaga, predvsem v to, da bi ženske na podeželju bile slišane in uslišane, pač jim pomaga marsikateri, da sploh spregovori o težavah, ker dan danes, čeprav se nam zdi to zelo neverjetno, še vsem so ženske na podeželju, sploh na kmetijah, za postavljanje. Drugače pa skupaj nekako sidramo in se lovimo po vseh korakih. Današnja Mirica Dobrega je odprta tudi za telefone 03 56 57 177, je telefonska številka, če bi nas kdo izmed gledalcev poklical. Pripravljeno imamo tudi nagradno vprašanje in sicer se glasi, v katerem sorodstvenem razmerju sta naši današnji gosti. Nagrada pa je zanimiv obesek za ključe, ki nam pomaga pri iskanju, če se mogoče kdaj zgodi, da ga kje izgubimo. Vabljeni torej, da nas pokličete
prosite, da pokomentirate današnjo oddajo in seveda tudi goste kaj vprašate, potem pa odgovorite še na nagradno vprašanje. Nekdo se nam je v tem trenutku že pridružil in ga prav z veseljem sprejemamo. Dobro jutro, dobar dan. Se slišimo, kdo je z nami? Halo, halo. Pozdravljeni. Ja, lepo, pozdravljeni, doktor Tomaž Petek. Kdo je tole? Naša gledalka Darja? Ja, seveda. Seveda. Ja, vas se pa vedno razveselim. Ste spremljali začetke naše oddaje, začeli smo novo sezono. Seveda, ugotavljam razne spremembe, čudovit studio imate, prehod iz kuhinje v studio, tako lepo kuliso, vi ste krasni, goste imate, gostje, tokrat krasne, pogrešali smo vašo oddajo, veste. Zdaj bomo spet vsak torek dopoldne v vaši družbi in veseli bomo, če boste tudi vi v naši. Imate kako vprašanje za naši simpatični gosti? Ja, jaz čestitam tele gospe, vaši gosti, za njeno vsestransko skapo dol in lepo, lepo pozdravljam vse tri, ker je tam še gospa, ki kuha, ne. Tako je, tudi gospe Zali se bomo še vrnili in ugotovili, kaj se dogaja z našo orado. Imamo no, zato, pa tudi nagradno vprašanje. No, zato, ker jaz pa nisem mojstrica za ribe, tako da, dobrodošlo. Nagradno vprašanje pa se glasi, v katerem sorodstvenem razmerju sta naši gosti. A ti dve z vami sedaj? Tako. Zdaj. Bo to pretrt oreh? Ne, ne, mati in hči, vse sem poslušala. Ha, ste poslušali, ste nas spremljali, seveda mati in hči in ta družinska naveza je res prava. Nagrado boste dobili, ostanite na naši telefonski zvezi, da kolegica vzame podatke. Upam pa, da še naprej ostanete v naši družbi. Ja, jaz vam želim uspešno še naprej in res čestitke. Krasen studio je, prenovljena scena, všeč mi je in le tako naprej. Hvala in lepo zdrav vam želim, srečno. Srečno, nasvidanje. Irena, vi ste prej govorili o tem, kaj vse ste že počeli, kaj počnete. Kako je videti vaš tak običajen delovni dan? Kaj vse počnete, kdaj se začne, kdaj se konča in kaj je vmes? Kdaj se začne in kdaj se konča, to bi zelo težko odgovorila, ker moji dnevi in noči so tako kombinirane in da je to dejansko težko povedati. Če je potrebno, zgodaj ostanem, če je potrebno, grem pozno spat ali pa celo ne grem spat. Tako da, ko so te stvari za počet, ko moraš narediti, jih narediš, pa tudi če samo še z eno učko gledaš, a ne? Anita, vi ste prej povedali, da vas ni veliko doma, kje študirate, kaj študirate in odkot pravzaprav ideja za to, kar počnete? Jaz študiram na biotehniški fakulteti in sicer sem upisala zootehniko. Dokončala sem magisterski študij, zdaj pa nadaljujem doktorat, prav tako na zootehniki. Sem pa tudi že zaposlena v bistvu na biotehniški fakulteti kot raziskovalec na delovnem mestu. Ne vem, vzgojena sem bila v duhu, ne vem, ljubitelja narave in živali. In vedno sem se želela delati v tem tudi, prav tudi, ne vem, živalmi, kako jim pomagati in tako naprej. Tako da, ne vem, to je nekako vzgoja, veselje do dela in tako. Zaradi tega sem se tudi odločila za ta študij in nadaljujem v tej smeri sedaj. Vi ste v situaciji, ko ste se v družinsko okolje upeli po družinski tradiciji. Starši so upeljali neko dejavnost, vi poskušate slediti oziroma vsaj biti zraven, pa me zanima, ali je to v današnjem času za mladino prednost ali slabost, da nadaljujemo tradicijo svojih staršev oziroma družine na splošno? Jaz mislim, da je prednost, kolikor hočeš to nadaljevati, ker so neki temelji postavljeni in je mogoče lažji za začetek, da imaš že nekaj postavljeno. Za tiste, ki pa ne želijo, naprimer, če želijo kakšne druge, v druge smeri, je pa tudi lahko se odločijo. Mislim, da ni tako zelo zacementirano, da mora potem tudi to naprej pelati. Koliko otrok je pri vas doma in kakšna je njihova zgodba? Imam še brata, on je na kmetiji, kjer tudi dela z očetom. Oba ima pa zdaj tudi že družine, tako da smo malo v večjem obsegu. Irena,
kaj vse ponuja vaša kmetija oziroma katere so tiste dejavnosti, s katerimi se ukvarjate. Nekaj ste prej že nakazali, predelava mleka, pa pojdiva kar lepo po vrsti. Kaj vse kmetija Ule ponuja in kaj vse vi počnete na njej? Ja, osnovna dejavnost je govedoreja in predelava mleka pa je tista, ki smo jo pred leti tudi začeli. Začeli smo pravzaprav iz enega preprostega razloga, ker smo postavili mlekomat, kjer ponujamo pač sveže, dnevno sveže mleko. Ta mlekomat stoji v Zagorju in takrat se nam je pojavila ideja, kaj pa če bi ti ljudje, ki bodo prihajali na mlekomat, jedli tudi naše jogurte. In tako smo pričeli z izdelovanjem jogurtov. Imamo jih kar malo več vrst. Se pravi, najbolj povpraševanje je po probiotičnih jogurtih, potem imamo naravne, L+, kremne, kefir, kislo mleko, to so te. Potem pa delamo tudi jogurte s sadjem. Tukaj ne uporabljamo pripravljenih baz, ampak dodajamo samo sadje. Sadje, ki ga kupujemo, če ga ne uspemo nabrati, ga kupujemo pri kmetih, kjer vemo izvor in vemo, kako pridelujejo to sadje, tako da tudi tega nekaj. Delamo tudi maslo, ponujamo v manjših količinah smetano, različne namaze, tudi kakšen sir izdelamo, to predvsem mehki sir, ker pač nimamo časa, da bi sir tudi zoreli, ker sir zahteva malo več truda. In čas, ki ga moraš nuditi takrat, ko sir to želi, ne pa takrat, ko imaš ti čas. Ne? In pri nas to kombiniramo, da jogurte izdelujemo takrat, kadar imamo čas, to je dopolnilna dejavnost. In tako kot je rekla Anita, smo v to vpeti v bistvu vsi, vsak mora dati kdaj kakšen trenutek časa za to, da potem tudi pripravimo, prodajamo na tržnici v Zagorju in Trbovljah. Včasih smo tudi prodajali v tej trgovini košarici. Žal so jo zaprli, tako da tega zdaj ni več, ampak se pa nekako trudimo, tako da te izdelke lahko tudi ponudimo. Vse, kar ste omenili, je zelo zanimivo. Naše gledalke in gledalce pa bo gotovo zanimalo tudi, kako konkretno kaj počnete. Pa se najprej ustaviva pri mlekomatu. Kdaj je to polnjenje, praznjenje, kaj se zgodi, če mleko ostane? Te praktične stvari, ki jih mogoče naše gledalke in gledalci, vaši uporabniki, ne poznajo. Pravzaprav vsak dan zagotavljamo menjavo mleka. Včasih to pride zvečer, včasih zjutraj. Ker kombiniramo tudi s tem, da pač kakšno vožnjo prišparamo. Tukaj gre seveda za čiščenje vsakodnevno. Potem mleko pripeljemo v cisternah, tisto mleko, ki ostane, ga odpeljemo domov. In odvisno je, kakšen trenutek je to mleko nazaj, ker mleko je ves čas hlajeno in ga potem lahko tudi uporabimo za naprej, za izdelovanje skute ali pa kaj podobnega. Potem, in to je to, res pa je, da imamo včasih malo težav s tehniko na mlekomatu, kajti včasih ali je vroče, ali pa tudi mogoče, ko je kondens nastane, pride do kakšne okvare in smo zelo hvaležni strankam, ki nas pokličajo, da potem to poskušamo odpraviti. Kajti vemo, da tehnika dela svoje, to ni živi človek, ki operira s temi mlekomatom, tako da se na nek način upravičujemo, če kdaj pride kdo tudi, da mleka ne dobi. Naša želja je, da je mleko na razpolago, ampak se pravim, da včasih pa tehnika tudi malo zataji in imamo pa kakšne težavice. Katere pa so prednosti uporabe tega domačega nepredelanega mleka? Kaj bi rekli kot poznavalka tega področja? Jaz bi rekla, da je mleko polno, da je sveže, da ima kratko prehojeno pot, da nima dodatkov. Zdaj pa ne vem, mogoče bi me še Anita kaj dopolnila, ker ona je pa bolj v stroki še v tej in mogoče še tiste. Mogoče je, da je to mleko ni homogenizirano, torej maščobe niso razbite in če ga skuhate, se lepo maščoba dvigne in naredi
pač tisto skorico na vrh, če vas to mot, naprimer lahko odstranite, pa ne vem, prešparate za kakšna peciva. To je tudi ena prednost mleka. Pa seveda to, da je sveže, ne? Ker je pač vsak dan sveže in je res kratka prehojna pot, ker vemo, da pride mleko prije do trgovin, koliko dolgo pot mora prehoditi. Ne? Prej ste omenili, da izdelujete kar več mlečnih izdelkov, pa bi se mogoče dotaknili še tega področja. Kako pa je to videti v praksi? Kako se lotite izdelave teh jogurtov, smetan in vsega tistega, kar ste prej omenili, da imate? Ja, to je postopek, ki traja. Seveda, osnovna surovina je mleko. Mleku dodamo različne kulture, ki pa potem nekako dajo okus tem našim izdelkom. Mleko najprej pasteliziramo, potem ga ohladimo, dodamo kulturo, nalijemo v lončke, damo na temperaturo, ustrezno temperaturo, da se potem to mleko sesiri na nek način in potem ohladimo. Tako da sam kozarček, preden pride do potrošnika, je kar veliko krat prestavljen, prijet in to je postopek. Je res, da pri mleku ne moreš ničesar pohiteti, to rabi svoj čas in ta čas je tisti, ki pač dirigira. Ne? Tudi, če se ti mudi, ne moreš nič pohiteti. Tukaj greš, narediš to. Je pa res, da imamo zdaj stvari že nekako malo naštudirane, koliko približno časa in ko veš, da se počenja to, ti lahko že nekaj drugega počneš. Je pa tako, da kombiniramo, kako je tudi naš čas na razpolago. Mogoče še informacija o samem mleku, kako pridete do njega, kje se krave pasejo oziroma s čim jih hranite? Naša kmetija ima nekako malo oteževalnih okoliščin. Zraven kmetije nimamo veliko prostora, tako da imamo krave, imamo ohlevljene telice, pasemo na kmetiji, ki jo imamo v najemu. In potem obrok sestavljamo tako, da damo suho seno in pa silažno koruzo. Zdaj nekateri sicer oporekajo silažni koruzi, ampak jaz pa trdim, da če je to kvalitetno pripravljena koruza, silaža, je to tudi čist primeren obrok in pač takšen način je. Včasih tudi kdo pove, da mleko, bom rekla, smrli po silaži, ampak to ni tisto, kaj krava je, ampak tehnologija prireje in mi pazimo, da to ne pride v kontakt in mislim, da je tista čistoča, red pri delavi mleka pomemben in mi se kar tega držimo, da gre ta postopek tako, kot mora, da je mleko potem kvalitetno, brez zvonjav, ki bi jih lahko dobil iz zunanjega okolja. Danes imamo res zanimivo situacijo, ko v gosteh pozdravljamo mater in hči, pa Anita, vas na začetku sem vprašal, kako gledate na mamo, na vse te njene funkcije? Ste povedali, da jo občudujete, starši so ponavadi vzorniki otrok. Kaj vi pri svoji mami najbolj cenite? Kaj je tisto, kar se vam zdi zelo dobro, da tudi pri sebi opažate, da bi radi imeli oziroma podoživeli? Mogoče to, da je predana tej, tej funkciji, da recimo ona deluje pri Zvezi kmetic Slovenije in sicer je predsednica in to je veliko odrekanja, mogoče kdo misli, da ni, a ne? Jaz pa vem, koliko je to, ona se odreče, ne vem, drugim stvarem in mogoče, da ta glas ponese kmetic, ne vem, tudi v okolja, v mesto in tako naprej. Koliko je to potrebno enega truda in ustrajanja in čeprav delaš zelo majhne korake, na konc, ne vem, mogoče pridejo gospe do tebe pa ti rečejo, ne vem, sem upala to, sem to, pa vidiš, da si pač uspešena, ne. Mislim, ta njena ustrajnost in prizadevanje, čeprav dostikrat kdo ti stopi nasproti, pa še vseeno ustraja. Anita je omenila Zvezo kmetic, na kateri ste aktivni, imate pa tudi lep naziv. Pred časom ste ga prejeli, pa bi mogoče malo pokomentirali tudi to.
Ne vem sicer, kater naziv mislite. Je več? Nekateri mešajo s kmetico leta. Ne. Tega naziva jaz nimam, ker ga tudi ne morem imeti, ker pač organi zveze to so izločeni. Nekako sem pa recimo zelo, zelo, ne bom rekla ponosna, ampak nekako počaščena, da sem dobila priznanje na občini, občinsko priznanje. To mi kar dost pomeni, kajti to delo, ki ga delam, na nek način je opaženo. Ne? In, včasih dejansko iščeš bilke, kako poboljšati, kaj narediti, da bi bilo nekomu drugemu tudi boljše. Ne? Ker jaz vem, da zaradi tega, kar pač jaz počnem, bom rekla, je lahko tudi moja družina bila na slabšem, čeprav sem se nekako trudila, da bi to usklejevala, ne? Ampak kljub temu pa najbrž marsikdo ne ve, da se nekdo za njega trudi. Pa, veste, zelo težko je, ko recimo doma siliramo, jaz moram pa na sestanek v Ljubljano. To razume samo moja družina, jaz verjamem, da nihče drug ne. Vsi bi tako nekako lejo, že spet gre, ne? Ampak to, če to upravljaš, moraš to tudi iti. Ne? In čeprav pa bi tudi doma mogel, ampak dejansko moraš potem vedeti, kaj v trenutku narediti. In se mi zdi, da so te stvari kar tako no, težke. Res je, 10 let sem že predsednica Zveze kmetic Slovenije. To je nekako malo težje delati, kajti to je le cela Slovenija. Ljudje so zelo različni po Sloveniji. Tudi kakršenkoli dogodek delaš, je težko, ker nekje silirajo, nekje trgatov, nekje spet orjejo in da najdeš te prave termine, je to kar umetnost, da to skupaj skladaš. Ampak mislim, da do določene mere mi je to uspelo in nekako se mi zdi, da je Zveza kmetic prepoznavna tudi zaradi mojega dela v zadnjih letih. Precej smo recimo pridobile, tako da nas tudi reka, in vlada in te poslušajo, da smo povabljene na te dogodke, da tudi sodelujemo v različnih komisijah pri sprejemanju kmetijske politike in tako naprej. Tako da, ampak tukaj zadaj stoji delo, a ne, ker če ti hočeš dati mnenje o nečem, moraš to tudi naštudirati, premisliti in tudi daj s kom podebatirati, potem pa lahko to mnenje tudi predstaviš in to ni tako enostavno. O tem, odkot jemljete moč, odkot jemljete energijo, kaj je motivacija, pa v drugem delu pogovora. Zdaj si bomo privoščili malce glasbe, potem pokukamo v kuhinjo, tule sem je že pridišalo po oradi, vaju pa spet pozdravim po glasbenem premoru. Malce glasbe, drage gledalke in gledalci, potem pa se preselimo v kuhinjo, da še v živo pokukamo, kaj se tam dogaja pri naši zali. Ti bi jedno, ja bi drugo, ti bi brzo, ja polako. I zato baci pismo ili glava, ko gubi ima pravo na ljubav. Odjedno mojim je mukama došao kraj, sada u tvojim sam rukama. Tako sigurna. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dani godine, ne da te ne dam, tu sam, tu ostajem. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Srećom pa se isti nađu i Bog nekad krivom crtom piše pravo. Al dok čovjek sebi luta, ko će znati što je krivo, a što pravo.
odjednom mojim je mukama došao kraj, sada u tvojim sam rukama, tako sigurna. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dan i godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Za nama zatvaram sve. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dani godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Za nama zatvaram. Ne dam, tu sam, tu ostajem. Po tej lepi čustveni pesmi pa smo spet pri Zali Jelen iz gostilne Ribnik, da pokukamo, kaj se dogaja v kuhini. Naše gledalke in gledalci so že spremljali posnetke med pogovorom z našima gostjama. Prej je bil štedilnik že prazen, zdaj se je vmes že marsikaj zgodilo, pa vas prosim, Zala, da malo pokomentirate, kaj ste že pripravili do zdaj. Do sedaj sem že pripravila prvo prilogo, to je krompir s špinačo. Ali moramo pri krompirju vedeti kaj posebnega? Kar se mene tiče, krompir ko krompir. Verjetno večina gledalcev ve, kako se pripravlja krompir z blitvo. Jaz sem si na mesto blitve danes izbrala špinačo. Ga lahko prekuhamo? Je to problem? Zdaj, če se krompir prekuha, potem edina stvar, ki ostane, pač jed, ki jo lahko naredimo iz njega, je pire krompir. Tukaj se ne sme prekuhati, tudi vam se ni. Katero maščobo ste uporabili za pripravo priloge? Uporabila sem olivno olje. Uporabljamo ga zaradi tega, ker poleg tega, da da boljši okus tudi jedi, ima tudi več nenasičenih maščobnih kislin, se pravi je tudi bolj zdrav. Sestavine, ki jih pripravljamo v kuhini, nam podarja supermarket Kisovec Mercator in se mu zahvaljujemo za to, da lahko delamo. Zdaj pa vidim, da pripravljate papriko tudi na tem ekstra deviškem olivnem olju. Kam boste dali to? To je pa druga priloga, je pa samo popečena paprika. Izbrala sem si jo zaradi tega, da dobimo poleg vseh tistih kuhanih jedi tudi malo hrustljave zraven, pa tudi malo telih barvnih kombinacij. Se pravi, da tudi dekoracija na koncu ni nekaj zakomplicirana, zapletena. Da je tudi za oči nekaj. Tako je. Vi danes uporabljate olivno olje, ali bi lahko kombinirali še s kako drugo maščobo, mogoče s kokosovim maslom, z gi maslom ali še s kako drugo maščobo, ki je v zdajšnjem času precej priljubljena? Kar se tiče zelenjave, jaz recimo kakšnega masla ne bi priporočala, lahko pa seveda, to je po želji, to je spet stvar okusa, pri krompirju pa seveda, zakaj pa ne. Zelo pa sem radoveden, kaj se dogaja tamle v tisti foliji. Tukaj ste že pripravili ribo, orado, pa me zanima, kaj ste z njo naredili do zdaj. Tako, orado sem do zdaj čisto finiširala, edino, kar je, gre samo še v pečico za 15 do 20 minut. V bistvu sem jo položila na folijo, pokapala sem jo z olivnem oljem, solila, limonin sok,
belo suho vino, potem kozarec vode, za okras pa še dve rezine oziroma dva kolobarja limone pa dve vejice rožmarina. Zdaj bom pa to vse zavila pa postavila v pečico. Za koliko časa in na katero temperaturo? Temperaturo imam zdaj 220 stopinj. Drugače mora biti pečica tudi prej ogreta na 200 stopinj, potem lahko zmanjšamo na 200 stopinj nazaj iz 220, približno 15 do 20 minut, odvisno od velikosti fileja. Tukaj ste zdaj pripravili en manjši kos, če pripravljamo ribo za družino, se speče tudi večji kos, samo čas podaljšamo ali tako? Je. Tako? To boste dali zdaj v pečico. Še enkrat povejte, kako vemo, da je riba pripravljena? Vemo, da je pripravljena, ko se lahko samo prereže z nožem za maslo. Se pravi, če zapičimo nož v ribo, potem riba sama od sebe razpade. Ali nam gre lahko kaj narobe? Če jo delamo na žaru oziroma v ponvici, se nam riba seveda lahko zažge, če je napazimo, rata preveč hrustljava, lahko se nam pa tudi razkuha in dobimo potem tak kašast okus, ki pa ni ravno najboljši, ker je izgubil vse tiste hranljive snovi riba v sebi. Se lahko tudi prime na ponev? Če pozabimo olje oziroma kakršnokoli maščobo, potem ja. Kako je pa potem z zaužitjem? Takoj, ko je pripravljena, ali se lahko kaj čaka? Kako je s tem? Pri ribah čas čakanja ni ravno priporočljiv, ker mrzla riba ni nikoli dobra. Pravi, bolje vroča, boljša je. No. Že zdaj je tole vse skupaj videti odlično, ta barvna kombinacija prilog in tisti poseben način dušenja, kot ste omenili. Moj naslednji obisk ne bo čisto navaden, ampak bom k pultu povabil tudi današnji gosti. V zadnjem delu oddaje se vam spet pridružim. Vabljeni. Hvala. Mi pa gremo nazaj k pogovoru. Naši gosti bosta povedali še marsikaj zanimivega. Irena Ule, vi ste zelo dejavni pri Zvezi kmetic Slovenije. Kdo je pravzaprav kmetica v vašem pomenu besede, v zvezi in z vsem tistim, kar vi počnete? Jaz bi rekla, da je kmetica vsaka tista ženska, dekle ali odrasla ženska, ki živi na podeželju, dela na podeželju in skrbi, da so določene zadeve na kmetiji urejene, da kmetija lahko normalno nadaljuje. Danes bi rekla tudi, veliko krat se sprašujem, če sem jaz kmetica, ker sem zaposlena, ampak jaz sem kmetica, ker določena dela opravljam na kmetiji, skrbim za to, da koordiniramo delo, da skratka se dogovarjamo, tudi uskočim, ko je potrebno. Veliko dopusta sem preživela na kmetiji, takrat, ko so kakšna hujša dela, pa sem vzela dopust in sem potem to doma koristno uporabila. Tako da resnično je ženska na kmetiji potrebna. Jaz mislim, da kmetija brez ženske roke težko shaja, so sicer izjeme, ampak to nekako ne more biti pravilo, ker ogromno je tistih del, ki jih je treba postoriti, pa so neopazna. Na kmetiji vsak vidi, ko vzameš traktor ali pa kosilnico, greš kosit in res vidiš, kaj se je zgodilo. Ženska pa doma kup stvari, ki jih je treba opraviti, naredi ta čas in ja, to je kmetica. Kmetica je tista, ki živi za kmetijo, za zemljo, za to, da so naše gore, hribi in tudi doline obdelane. Obstaja neki stereotip, da so kmetice starejše gospe ali gospe srednjih let. Anita, kako pa vi gledate na to situacijo? Imamo podmladke, če malo pogledamo slovensko situacijo. Se mlade ženske odločajo za delo na kmetiji ali je to bolj breme kot nekaj, v čemer bi posameznik užival? Ja, na žalost se mi zdi, da je veliko mladih vid delo na kmetiji kot breme, zaradi tega, ker to ni 8 ur delovnika, ne, kakor si vemo, ampak to si predan celo življenje.
Ampak nekateri pa vidijo v tem tudi prednosti in ostaja na kmetijah, zadevo vleče naprej, tako da mislim, da so podatki, da sicer mladi odhajajo iz podeželja in tako, vendar so nekje tudi svetle izjeme mogoče, ki pa ostajajo in se mogoče zavedajo, da pač hrano je treba nek pridelati. A ne, tudi mislim, da zanimanje zdaj za to lokalno prehrano in vse stvari, nekaj je tudi pomoči Evropske unije za mlade prevzemnike, da nekako spodbujajo to, da bi mladi pravzaprav ostajali. To verjetno je problem, da ne ostaja, zato so take stvari uvedeli in da v bistvu nekako ne vem, nov začetek lahko tudi v bistvu si organiziraš na kmetiji. Ja, velikokrat lahko kje preberemo, da se manjše kmetije zapuščajo, da propadajo, ker starejša generacija ni več kos opravilom, mladi ne želijo delati ali nimajo možnosti zaradi služb, pa vendarle, kako bi tam, kjer so možnosti, mlade spodbudili, da bi to kmetijstvo peljali naprej? Nekaj spodbud, kar se tiče financ, ste že omenili, pa še drugo, kaj je tisto, če pogledate svoje perspektive, ko vidite veliko pozitivnih stvari, kako bi mlade navdušili, da ostanejo doma, da delajo ali da imajo vsaj dopolnilno dejavnost, kar se tiče kmetije in peljejo stvari naprej? Jaz mislim, da če nimaš vse tistega, da imaš ne vem, neko vez z kmetijo, da želiš imeti živali, je škoda, da ostajaš in se nekaj siliš, če to ne delaš z veseljem, ker potem pridejo samo negativne stvari in tudi mogoče v okolico daješ negativne stvari, negativna mišljenja glede kmetijstva. Ne? Vsak poklic, ki ga upravljaš, moraš upravljati z veseljem, so jaz tako menim, da v tem uživaš in da vidiš tudi perspektivo. So pa dan današnji čas je toliko odprti, naprimer za turizem, za te manjše kmetije, za butični, ne vem, izdelke, visoke kakovosti. Vse vemo, da Slovenija si ne more privoščiti neke, ne vem, mega produkcija. Ne. Imamo pa zelo veliko, če kaj spremljate, sedaj že mladih, ki pa ustvarjajo neke visoko kakovostne izdelke in s tem vstopajo tudi na tuje trge in tako naprej. Ne. Tako da se da tudi na majhnih kmetijah, pač treba je pa, mislim, da ni zdaj več tisto tradicionalno, imam, ne vem, pri govedi in tako naprej, ampak je treba najdeti nove izzive in nove priložnosti, pač pogledati na trgu in tako naprej. Ni samo delo, delo je pa tudi, mislim, da je tudi še treba zdaj, v zdajšnjih časih, kaj drugega, ne. Tako da. V današnjem času je trend tak, da je vse bio, eko, ekološko pridelano, lokalno pridelano, da poti od, do odjemalcev niso predolge. Marsikdo pa se ne zaveda, koliko truda je potrebnega, da vse to, kar mi želimo in potrebujemo, nastane. Kako bi vi to komentirali, Irena? Ja, jaz zelo prisegam na lokalno pridelano in pošteno pridelano. Vse tiste druge znamke zame niso pomembne. Jaz mislim, da v Sloveniji kmet je tudi tisti, ki se intenzivno ukvarjamo s kmetijstvom. Skrbimo za to, da je v primerjavi z drugimi državami, zato lahko rečemo tudi kar bio. Res pa je, če hočeš imeti znamko bio, imaš določene certifikate in tako naprej. Ampak tukaj bi jaz rekla, tako kot sem lokalno pridelano, kajti če lokalno pridelaš, lokalno prodaš, stranki pogledaš v oči in v teh pogledih ne moreš skriti, da si nekaj zmešal tam zraven, jaz jem točno tiste jogurte, ki jih prodajamo. Točno tiste in jaz v vsaki stranki lahko pogledam v oči. To mi je en zelo pomembno, kratka pot, da je svežo, da ni nekaj nepošteno narejeno, ker žal tudi te prakse so in to meni niso. In danes bio iz ne vem katerih držav, meni ne pomenijo nič. Tam delajo lahko tudi otroci in to, jaz se imam rajše iz lokalnega, jaz se zelo držim tega, da kupam doma. Tisto, kar nimam, kar ne moramo doma pridelati, kupimo pri domačih kmetih, ki jih jaz poznam.
Kupam tudi na tržnici, recimo od kmetov, ki vem, od kje prihajajo, jih poznam in skratka, jaz prisegam na lokalno, pošteno predelano hrano. Prej smo govorili o Zvezi kmetic, o vaših dejavnostih, ki potekajo na tem področju. Vi hodite po vsej Sloveniji, poznate te ženske, poznate te gospe. Pa me zanima, kako so zadovoljne s tem življenjem, ki ga imajo. Se počutijo kot pomembne, se počutijo zapostavljene in kakšna je volja do dela in vzdrževanja vsega tega, kar počnejo? Res je, da jaz srečujem ženske, ki so nekako malo bolj osveščene. Ker te ženske, ki se združujejo v društvih kmetic, so preko svojih let združevanja pridobile, bom rekla, tako na znanju za pridelovanje, za izdelovanje različnih stvari, kot tudi na samozavesti. In jaz verjamem, da so te mečkeno bolj samozavestne. Žal pa, tako kot je Anita prej omenila, je ogromno žensk še na podeželju, ki pa te samozavesti ne morejo uveljavljati ali pa jo ne znajo. Tako da bi rekla, da to so zelo različna področja. Ne? Imamo nekatera področja v Sloveniji, kjer so pretežno podeželska področja in tam je to tudi vzgoja, življenje je drugačno. Ker ko si ti nekje bolj primestna občina, ali kaj, to so čisto drugi izzivi, ker lažje prodaš, lažje, tisti, ki so pa malo bolj odmaknjeni, pa imajo te težave večje, ampak to so, bom rekla, te kmetice, ki jih jaz poznam in poznam jih ogromno, to so posebne ženske. Vsaka ima svojo zgodbo, vsaka se trudi na svoji kmetiji. Nismo se sicer dotaknili vzgoje otrok, ne? To je ponavadi na kmetijah bolj ali manj pripuščeno ženskem. In poleg tega, zdaj današnja način je administracija, to ponavadi se da ženskam. Vedno se ženskam nekaj dodaja in dejansko so to krasne ženske, ki živijo za svoje otroke, družino, kmetijo in imajo kar zapolnjene delovnike. Je pa res, jaz jim vedno govorim, da je treba najti tudi čas zase, kdaj kam iti, tudi za 2 ali 3 dni, iz večjih razlogov, zato da vidijo doma, kaj pomeni, če te ni. Ko prideš, te spoštujejo, hvala Bogu, da si prišla nazaj. In da vidijo, kaj vse je treba postoriti, če manjkaš. In na tak način se tudi tisto, bom rekla, pomen prikaže, a ne? Ker je to težko reči, jaz sem pomembna, jaz to naredim, ono naredim, zato se ne vidi, ko je narejeno. Ampak ko pa ni narejeno, se pa opazi. Kaj se vam pa zdi, da je na kmetiji najtežje opravilo? Če ima nekdo ob hiši zelenico, je že košnja včasih lahko obremenilna. Pri vas pa je teh dejavnosti ogromno. Ali je kaj takega, da vas obremenjuje, da se morate pripraviti tudi psihično, da opravite delo? Ali je vse rutina in potem nekaj bolj ali manj zahtevno? Pravzaprav jaz tega ne vidim. Dela so različno težka in tudi različno nevarna. Najtežji, kar recimo je pri meni, če se zgodi nekaj, da žival zboli, ne moreš tako pomagati, kot bi lahko, ne smeš tega, ne smeš onega, to je pa najhujše, kar lahko in potem to opazuješ in moraš biti tam, pomagati ne moreš, to ne smeš narediti in to je pa meni najhujše. Drugače pa ja, seveda se dela moraš načrtovati, delo v gozdu je precej lahko nevarno, sploh v naših dolinah, a ne? Tako da vsa ta dela pa je treba načrtovati, so tudi te dela, ko jih je treba hitro narediti. Je pa letos recimo bil hud problem, ker je bil vreme tako in potem včasih v nemogočih pogojih delaš, ne, tudi pripeleš na cesto kakšno blato, ki ga tist trenutek ne moreš odmakniti in takrat računamo na to, da vsi tisti, ki se po tej cesti tudi vozijo, nekako to vzamajo v zakup. Se pa zgodi, da je tudi drugi postopek, ampak pač se trudimo, da bi delali, kar se da dober. In s to ugotovitvijo oziroma s tem nanizanjem dogodkov ste se že dotaknili tistega, kar sem vaju želel vprašati v nadaljevanju. Na kmetijah velikokrat pride do sobivanja več generacij. In velikokrat se zgodi,
da se odnosi med mlajšimi in starejšimi krhajo. Tudi potem, ko otroci dobijo partnerje, ko pridejo različne navade pod isto streho in podobno, pa bi vas, Anita, prosil, da malo komentirate. Nisem mislil svoje izkušnje, ampak na splošno, kako vi vidite to sobivanje več generacij na isti kmetiji, kako vzdrževati dobre, pozitivne odnose in kako se zanje truditi? Ja, so prednosti in slabosti, da živiš pod isto streho, sploh pa recimo na kmetiji, kjer se tudi delo potem verjetno deli in tako naprej. Če živiš pod isto streho, si se moraš znati prilagajati in zmeniti določene stvari, to je čisto vse eno, na kmetiji ali pa v mestu. Moraš imeti jasne cilje, če ima, mislim, na kmetiji pa še to, da recimo in starejša generacija in mlajša strmi k istim ciljem, ne? Ker če so cilji zelo različni, potem res težko shajati. In recimo v tujini je dostkrat tako, da se v bistvu starejša generacija odseli iz kmetije. To je v Sloveniji zelo recimo značilno, da ostajajo in starejša in mlajša generacija, ker nekje so v bistvu odselijo, da dajo priložnost novim idejam. Ne? Ampak če v bistvu ti imaš podobne ideje, iste cilje, ne vem, spoštuješ tudi delo, ki je bila upravljena še do sedaj, veš, da ni bilo lahko in vseeno imaš pa neko pomoč, nek v zadnji nekoga, ki ti reče, no daj, pa bomo, a ne? Tudi finančno, recimo, lažje, recimo, če potem več generacij, ne vem, ki so otroci, varstvo, a ne? So pa tudi slabosti, pač se moraš se dogovarjati, če si na svojem, če si sam zase, a ne, tega ni treba, ne. In pri nas je tudi to, da ne vem, si lahko privoščimo počitnice. Na primer, če bi bil samo brat na kmetiji, verjetno bi to zelo težko uspel, a ne, ker če imaš ti kraje moznice, si zjutraj in zvečer v štali, ne glede na aj poletje, zima, tako, a ne. In mi si pač tudi s tem pomagamo. Kako bi pa vi komentirali svoje perspektive, te družinske odnose in odnose med generacijami? Ja, jaz mislim, da moraš te odnose znati zelo kmalo začeti graditi. Jaz upam, da mi je to nekako uspelo. Recimo, jaz sem kljub temu, da sem bila malo doma, sem skušala otroke navdušiti na to, da na ljubezen do kmetije, vedno smo pa poleg dela našli tudi čas za proste dejavnosti, tako sta oba v šolskem času, v obdobju, pa ali nogomet, ali Anita balet, ali pevske vaje, tako da smo to usklajevali v naš urnik, ker sem prepričana, da to tudi mora biti. Poleg tega vedno smo vsako leto šli na dopust, res nismo šli skupaj, ker je bilo to nemogoče takrat, ampak smo pa se razdelili v dve skupine in smo šli na dopust, ker se mi zdi, da moji otroci tudi rabijo morje. Res je, da smo se zelo veliko pogovarjali v družini, ker tudi gradili smo skupaj, tudi ko smo kaj zidali, smo vsi dajali denar, čeprav ga nista mogla veliko dati, ampak dala sta in odločala sta zraven. Tako da jaz mislim, da smo doma nekje nekako to poskušali. Je pa res, da potem, ko odraste otroci, imajo druge poglede in če jim ne dovoliš, da bi tudi svoje stvari uveljavljali, jaz upam, moraš tudi dati možnost, da vprašaš, kaj želiš. Jaz sem si ne vprašala, boš imel pitance, boš imel krave. Ker morali smo prenavljati hlev in zame ga res ni več potrebno. Ampak če se bi on s tem naprej ukvarjal, pa smo ga prenovila. Ne? In to so tiste stvari, ki so usklajevanja, dogovori. Res pa je, da žal vidim veliko kmetij takih, ko so tudi mladi prevzemniki recimo in rečejo, to, kar je stari naredil, je brez veze, to je vse za nič, pa ni tako. A ne? Ker tudi bile so druge možnosti, bile so druge in vsak, ki je karkoli na kmetiji naredil, da je uspešno delala, je bil, se je trudil in ja, lahko spremeniš, ampak vse tisto, kar je pa bilo, lahko se zavrže na primer način. Vidiš objekte, ki propadajo, zato ker jih je pač oče vzdrževal, ker ga je oče naredil, to pa je narobe, ker tradicija pa tudi mora ostati
Recimo, kozolc, če se ti podira, to je zame zelo slab znak kmetije. Ali poskrbiš, pa ga obdržiš, ali pa ga podreš. Sam dve možnosti so. Zelo težko pa vidim, pa veliko se vozim po Sloveniji, pa vidiš te objekte, ko propadajo, ko točno vidiš, da so uspešne kmetije, ampak to je pa tradicija staršev in ne bi zdaj to propada. Jaz verjamem, da vsak starejši človek to zelo težko gleda. Takrat, če se ti podreš 14 dni, en mesec ti je hudo, potem pa pozabiš, že tam nekaj je stalo. Ampak da pa to vsak dan, tam, ko si ti toliko truda vložil, da si ti skozi zgradil, da se ti pa zdaj tako podira ali pa kak drug objekt, se ni plih kozolc, ampak kozolci so za nas, za naše Zasavje precej poznani, je pa to težko. Tako da tukaj je življenje na kmetiji več generacij umetnost. Ampak umetnost je v tem, da se znaš pogovoriti, da znaš načrtovati in da poskušaš se ne vtikati v družino, recimo, ampak hkrati je to poslovni objekt in če delamo dve družine skupaj, se o teh stvarih morata pogovarjati. In sklenimo pogovor še z eno zanimivo temo o sonaravnem kmetovanju. Velikokrat se o tem sliši, če bi pa morali zdaj definirati, kaj je sonaravno tekmovanje, pa ne vem, kje bi začeli in končali. To, Anita, definicijo lahko ti poveš? Definicija je ogromna. Jaz mislim, da predvsem, tako kot je že prej mami tudi omenila, da je pač lokalno, ne vem, da ne uničujemo nekaj, kar ni za uničeta, ne? Da naravo šestimo za naše naslednike. Mislim, da pa moramo tudi poudariti, da pač ni sam na kmetijah to. Ne? Mogli bi mogoče še se bolj vprašati, mislim, še tudi te stvari zelo razčistiti v mestih. Vsak posameznik pri sebi, koliko je sonaraven, koliko, ne vem, koliko predela smeti, koliko bi se dalo zmanjšati smeti. Glihočer sem en podatek ujela na televiziji, da ne vem, v Sloveniji je nekaj čez 300 kg smeti na prebivalca, ne vem, neka občina zelo, mislim, da gor v Prekmurju pa ima recimo 150 kg, a ne, recimo, ki so meni potrošniško naravnani, verjetno, ne vem, manjka gre v trgovino in tako naprej, pa mogoče bolj domače stvari, lokalno se prehranjujejo, doma pridelajo, ne vem, zelenjavo in tako naprej, a ne. Koliko v bistvu vsak posameznik lahko naredi za to, da v bistvu sonaravno živimo, a ne. Ker to ni sam na kmetih, ker kmet, verjemte, ne vem, če nas pogledam, si ne bomo, ne vem, s kakšnimi škropivi pomagali, da bomo ustvarili temu vrtu nekaj, ker to ne želiš pojesti, a ne. Ker če si izobražen in veš, kaj to pomeni, ko tam špricaš in tako naprej, veš, da ni to v redu, veš, da ni to, a ne. In potem tudi ne boš dal svoji stranki to, a ne. Nekaj je pa pač, da si pomagaš, a ne. Saj, mislim, da se vsi trudimo minimalno uporabljati te zadeve, a ne. Ampak. Irena in Anita, vesel sem, da ste se odzvali našemu vabilu in da smo z različnih perspektiv lahko osvetlili današnjo tematiko. Hvala za ta pogovor. Ne izpustim vaju še iz rok. V zadnjem delu gremo skupaj še v kuhinjo k Zali pogledati, kaj se tam dogaja. Vam, drage gledalke in gledalci, pa tudi vas še prosim, da ostanete v naši družbi. Kaj bomo še počeli? Najprej nekaj reklamnih sporočil, potem pa pridemo nazaj v studio. Preden dokončno preverimo, kaj se dogaja v kuhinji, prosim našega Davida, da nam predstavi pregled športnega dogajanja po Zasavju. Lep pozdrav iz športnega studija. Kot je dejal Tomaš, je čas, da se sprehodimo skozi tekmovalne aktivnosti zasavskih športnikov. Začenjamo pa kot ponavadi pri nogometu. Nogometaši Zagorja so v šestem krogu 3. slovenske nogometne lige Center prvič ostali praznih rok. Na mestnem stadionu so jih pred kakšnimi 100 gledalci z nič proti ena ugnali nogometaši ljubljanske ekipe Arne Tabor. Gosti so edini zadetek dosegli sredi drugega polčasa, na tekmi smo bili tudi z našo kamero. Vtise je po porazu strnil vezist Tilen Mlinar. Po igri
po kateri ste imeli več priložnosti, terensko premoč, na koncu pa izgubili. Ja, težko je zdaj po tekem najditi besede. No. Mislim, prvo polčas en boljših mogoče v tej sezoni, da pa nekako žoga ni hotla v gol. No. Pa drug polčas pa iz ene šanse so nam zabili gol. No. Mi smo na koncu poskušali vse, ampak na žalost danes ni šlo. No. Na vrhu centralne tretjeligaške skupine je ostala ekipa Ivančne Gorice, tokrat je v gosteh s 3-3 remizirala proti Ljubljanski Svobodi. Ivančani so zaenkrat zbrali 14, Zagorjani pa 8 točk. Rokometašice Zagorja so tudi drugo tekmo sezone odigrale doma in doživele prvi poraz. Izkušene gostje iz Žalca, ki jih vodi dolgoletni trener Zagorja Bojan Voglar, so pred okrog 200 gledalci slavile z 22-19, do odločilne prednosti so prišle v končnici obračuna. Po porazu je pred našo kamero stopila Nives Ahlin, 6 zadetki, prva strelka srečanja. Nives, na zli zmagi najbolj zadovoljni svojo predstavo, čeprav je bilo res veliko tehničnih napak zlasti v napadu. Ja, res je. Nekako nam ta lepeta ena njihova ni ustrezala, se nismo znajdle. In ja, posledice so bile te tehnične napake in obramba tudi nekako njen. Predvsem po sredini smo zelo pokale in evo, to je to. Je pa dejstvo, da vam manjka srednjih zunanjih? Pa ja, mislim, punce se trudijo, a ne? Trenut pač prej niso igrale, nucajo kilometrino, nucajo izkušnje in nucajo se razvijati. In take tekme so glih ta prave za njih, da to dobijo in da naslednje leto so pripravljene. Torej, prihodnost vsekakor je? Ja, definitivno. V tretjem krogu elitne moške rokometne lige NLB so igralci Doltika i Hrastnika gostovali pri moštvu Jeruzalem Ormož. Na tekmi, ki je bila zaradi adaptacije dvorane v Ormožu odigrana v Veliki nedelji, so bili uspešnejši domačini z izidom 24-22. Pri Zasavcih, ki so imeli nekaj pripomb na sojenje, je manjkal oboleli Amal Ajdari, najbolj učinkovita sta bila Klemen Brilej in Domen Hribšek s po 6 goli. Tako kot dolani so drugi poraz doživeli tudi rokometaši Sviša, v stični jih je prepričljivo ugnala zasedba Urbanscape Loka. Pri poražencih je bil 7 zadetki najbolj učinkovit Simon Stopar. V prvi B moški rokometni ligi so odigrali tekme drugega kroga. V lokalnem derbiju so Radečani premagali Trbovljski Rudar z 29-26 in prišli do prve zmage v prvenstvu. Domačini, pri katerih je blestel Blaž Ernestl s 7 zadetki, so si občutnejšo prednost nabrali v drugem delu drugega polčasa. Za Rudar je Žan Gerek zabil 6 golov. Hud poraz so doživeli igralci Herčmartnega, v Krškem so klonili s kar 16 goli razlike. Za lanske prvoligaše je mrežo 6-krat zatresel Andraž Justin. Na namizno-teniškem evropskem prvenstvu v španskem Alicanteju je obetavni zasavski igralec Darko Jorgič svoje nastope končal v drugem krogu in se tako ni prebil med najboljšo 16-terico. Jorgiča je z turnirja izločil 25. igralec sveta, Šved Kristjan Karlsson. Skandinavec je zmagal 4-2 v nizih, čeprav je sprva zaostajal z 2-0. Na svetovnem mladinskem svetovnem prvenstvu v kickboksingu so 4 borci kluba Pondokvan Zagorje prišli do vidnih uspehov. Tina Baloh je postala svetovna mladinska prvakinja, Luka Leskovar in Tadej Kolander sta prejela srebrno medaljo, Zala Rozina pa se je uvrstila na 5. mesto. Med najboljšo osmerico se je prebil član kluba Pondokvan iz Lake, Klemen Pograjc. Za svetovno prvakinjo Balahovo so v Zagorju pripravili tudi sprejem, tam smo bili z našo kamero, prispevek pa si boste lahko pogledali v petkovi informativni oddaji 7. V dolini pod Kalom so najboljši slovenski motokrosisti pred več tisoč gledalci tekmovali na predzadnji dirki državnega prvenstva. V razredu MX Open je pričakovano slavil Tim Gajser, v razredu MX 125 pa je še 5. leto zmagal mladi Trbovljčan Max Mauser. Finale sezone bo 6. oktobra v Radizelu, tam bo moral Mauser le še potrditi praktično že osvojeni državni naslov. V Žireh se je odvilo državno prvenstvo v smučarskih skokih za dečke in deklice do 14. in 15. leta starosti. Tekmovalci iz Kisovškega skakalnega centra niso dosegli uvrstitve na stopničke, v ekipni konkurenci so zasedli 7. mesto. Omeniti velja Aneja Rasputnika, ki je na ekipni tekmi s 66,5 metri izenačil rekord skakalnice. To je vse iz športnega studija, sedaj pa vas ponovno prepuščam Tomažu in njegovim gostjem.
V zadnjem delu današnje oddaje Merica dobrega smo in kot vidite, smo se vsi skupaj zbrali v kuhinji, da preverimo, kaj se je zgodilo, kaj je Zala skuhala oziroma bolje rečeno pripravila. Orada s prilogo je glavna tema današnje kuhinje, pa bi vas Zala najprej prosil, da predstavite recept in si ga bodo naše gledalke in gledalci tudi lahko zapisali, seveda pa bo objavljen tudi na Facebooku in tudi na grafični podobi v današnji oddaji. Potem bi pa začela kar z glavno osebo oziroma glavno sestavino. Tako je. To je orada, se pravi orado sem pripeljala danes že file. Sedaj, če ne moremo dobiti že sfilirane orade, če lahko dobimo celo, potem jo sfiliramo doma, če pa nismo vešči v filiranju, lahko pa prosimo našega ribarja, če nam jo lahko sfilira. Potem fileček orade položimo na folijo, posolimo, pokapamo z olivnim oljem, dodamo belo suho vino, dodamo kozarec vode, limonin sok, potem rezino oziroma kolobar limone ter vejico rožmarina. Zavijemo folijo in postavimo v pečico na preogreto pečico na 200 stopinj. Postavimo za 15 do 20 minut, odvisno od velikosti filejčka. Če dušimo celo ribo, potem se tudi čas podaljša. Potem bi pa zdaj kar nadaljevala s prilogom. Danes sem pripravila krompir špinačo ter popečeno rdečo papriko. Krompir špinačo sem pripražila na olivnem olju, dodala sem tudi sesekljan česen ter peteršilj. Potem krompir sem predhodno tudi skuhala, ga narezala na kockice. Po praženemu česnu sem dodala krompir oziroma sem najprej dodala špinačo, jo prepražila, potem sem dodala še krompir. Se skupaj prepražila in odstavila. Papriko sem pa prepražila samo na olivnem olju, seveda tudi posolila. Za današnjo dekoracijo sem si pa zbrala tole. Sedaj bi pa še ribico postavila gor za piko na i. Da vidimo, kaj se dogaja znotraj te folije. Je to kaj vroče? Ja, če se vzame takoj ven iz pečice, je seveda, da vroče. Zdaj sem jo imela kakšno minutko zuni. Takole vidimo, da se je riba zelo lepo skuhala. Zdaj boste to prestavili na krožnik. Je navada, da se riba položi na zelenjavo oziroma na prilogo ali zraven? Po želji, jaz jo sicer rada postavim na zelenjavo, ker potem dodam tudi ta sok, ki je ostal od ribe, tako da lahko vsa zelenjava in vse priloge potegnejo še ta čudovit okus soka ven. Kaj se priporoča za pitje zraven takšnega obroka, zraven orade? Jaz bi priporočala belo suho vino, najboljše bi bila pa mogoče kakšna malvazija. Vidi se dobro, vidi se lepo, zdaj pa bom naši gosti poprosil, da preizkusita to, kar ste vi skuhali, potem boste tudi komentirali, kaj ste pripravili oziroma na kak način. Vas, Zala, ko boste postregli, pa prosim, da še malo poveste o gostilni Ribnik. Kdaj pričakujete svoje goste, kaj jim ponujate in na kak način? Gostilna Ribnik je odprta od torka do nedelje. Delamo od 9. ure zjutraj. Od torka do četrtka nas lahko dobite do 11. ure. Kuhinja se zapre, oziroma, pardon, se upravičujem, do četrtka nas dobite do 9. ure. Kuhinja se zapre že ob 8. Petek in sobota prav tako od 9. se pa zapremo ob 11.
Sedaj v nedeljo imamo pa skrajšan delovni čas, tako kot prazniki, pa delujemo od 9. do 6. ure. Ponedeljke imamo pa zaprto. Zelo zanimivo se mi je danes skozi celotno oddajo zdelo, da ste se odločili za dušenje ribe in ne pečenje, pa bi vas še enkrat prosil, da malo predstavite to svojo filozofijo. Zakaj menite, da je tako pripraviti orado boljše? Sedaj dušimo lahko katerokoli vrsto rib, ne samo orado. Meni je pač orada po okusu tudi med enimi najboljšimi ribami. Jaz sem se za dušenje odločila zaradi tega, ker ni tisto tradicionalno, kot poznamo. Vsak zna ribo speci na žaru ali speci v ponvi. Zdaj za dušenje je pa res nek postopek in neka potrpežljivost, ker ne moreš gledati, kako se duši. Če gledamo z vidika priprave, je tole mogoče še lažje, da zapakiramo v folijo z vsemi sestavinami, damo v pečico in se dela samo. To je res, to je veliko lažje, vendar pa res potrebuje tisto potrpežljivost, ker ne smeš gledati in ne smeš odpirati, ker potem bi vse tisti okusi in vse vonjave izpuhtela. In zdaj smo vsi skupaj v pričakovanju komentarja. Naši dragi gosti sta poizkusili. Irena, kako bi komentirali to kombinacijo? Mogoče najprej postavitev krožnika in potem okus. Ja, za oči je zelo prijetno, lepo izgleda. Še boljše je pa za okus, lahko rečemo, ne? Ker v bistvu vsaka sestavina od ribe pa do priloge ima en tak poseben okus, dober okus in mislim, da je to kar primerna jed za, ne za vsak dan, ampak za praznike. Da se lahko tudi potrudimo, če dobimo koga na obisk ali pa, da ga želimo na malo drugačen način presenetiti. Zala, kaj bi ob koncu današnje kuhinje še dodali? Ob koncu bi jaz dodala, da imejte še naprej ljubezen do kuhanja, tisti, ki ga imajo. Pa lepo bi vse povabila v gostilno Ribnik. Vas bomo pričakali z odprtimi rokami, z vsem veseljem. Dodala bi pa še mogoče to, da se bliža tudi teden restauracij, v katerem tudi mi že sodelujemo, mislim, da tretjič ali četrtič, odkar je gostilna odprla svoja vrata. Rezervacije sprejemamo od 28. septembra dalje, tako da vljudno vabljeni. Vabljeni tudi v našem imenu. Gotovo se bo zgodilo veliko kulinaričnih užitkov. Vam, Zala, najlepša hvala, ker ste kuhali v naši oddaji. Vama, dragi gosti, pa tudi hvala za vse življenjske zgodbe in za vse tisto, kar ste danes delili z nami. Vse dobro vama želim in upam, da se še kdaj srečamo. Hvala lepa. Prav tako še enkrat zahvala vam in upam, da kuhinjo tole uživo v mirici dobrega še ponovimo. Z veseljem te prav tako hvala vam za povabilo. To je bila še ena oddaja Mirica dobrega. Zdaj smo že pošteno zakorakali v novo sezono in veseli smo, da nam je uspelo. Ob koncu današnje Mirice dobrega želim z vami deliti citat iz knjige Odpiranje notranjih vrat. Zagledal sem jesensko listje, ki je padalo z drevesa in na to drevo, ki je ostalo golo. Zaslišal sem besede. Ne skrbi, življenjska moč je znotraj in iz nje bo pognalo novo. Vedi, da mora staro umreti, preden se lahko rodi novo. Zaprimo oči in si vizualizirajmo naslednje. Osredinimo se na barvo jesenskih listov in pomislimo na to, kako se vsaka barva občuti. Predstavljajmo si, kako bi se občutilo, če bi se potopili v morje listja. Predstavljajmo si, kako bi bilo, če bi imeli polne roke jesenskega listja, ga vrgli v zrak in pustili, da pade na nas. Predstavljajmo si toploto sonca, ki nas greje na lep jesenski dan. Kadar nas zebe, si vizualizirajmo tople barve, da se ogrejemo. Želim vam čudovito jesen in da bi izkoristili vsak sončni žarek za dolge sprehode ob gozdu, ob reki oziroma kjerkoli in s tistimi, ki so vam najljubši. Želim vam, da bi znali uživati vsak trenutek, ki nam je dan. Lepo se imejte in nasvidenje do prihodnjega torka.